Pozdravljeni v studiu TV Ljubljana, Moje TV. Danes se bomo pogovarjali o pomenu kmetijstva v Sloveniji. Marsikdo se dan današnji ne zaveda, kako nastane hrana in kako je potrebno pridelati. Z vami sva Damjan Mestinšek in moja malenkost Peter Prikratki, stratega za plemenite kovine. Pozdravil bi tudi gostje, predsednico Zveze kmetic Slovenije Ireno Ule, Nežiko Režek ter Jožico Gričnik, podpredsednici. Zahvalil bi se vam za udeležbo na današnjem pogovoru. Gospa Irena, bi kar vam najprej zastavil prvo vprašanje. Kakšna je bila vloga Zveze kmetic Slovenije ob ustanovitvi in kakšna je danes? Ja, hvala za vprašanje. Jaz mislim, da ob ustanovitvi sicer me ni bilo zraven, ampak jaz sem ponosna, da so to kolegice zbrale ta pogum in organizirale Zvezo kmetic Slovenije. S tem so začele s povezovanjem društev, ki so že delovala na področju Slovenije in bom rekla, zastopanjem kmečkih žensk, da se je njihov glas slišal tudi na pomembnih okoljih. In res je bilo potrebno to zorganizirati in sem hvaležna tem kolegicam, ki so to začutile, videle in začele. Čez leta, pač 30 let je minilo od tega, vsakič smo dodajali kaj novega zraven, loteli smo se tem, ki so nam pomembne. Moram reči, da smo delovali ves čas na dveh nivojih. Zelo skrbno smo povezovali svoje članice, za njih pripravljali pa izobraževanja, odpirale teme, aktualne teme, ki so se tikale tako kmetijstva, čeprav pa največji poudarek pa vendarle dajemo temu, bom rekla, sociološkemu pogledu, počutju žensk, skrbi za dobro počutje žensk, kajti prepričane smo, da ženske na podeželju, če so zdrave, če so ne samo zdrave kot zdravje, ampak možnost, da lahko delajo, da ustvarjajo, da morajo pač poskrbeti zase. No, in tukaj smo dajale veliko pozornosti in naredile tudi, bom rekla, veliko majhnih korakov, ki so pa spremenili marsikaj. Če bi primerjali tista 30 leta nazaj in položaj žensk danes, bi lahko ugotovili, da se danes se ženske upajo postaviti zase, poiskati svoje pravice, povedati, kaj želijo. Takrat pa je bilo takih zelo malo. Po drugi strani pa smo delovali tudi na tak način, da smo glas žensk predstavljali, bom rekla, na vladi, v raznih komisijah, opozarjali na določene težave. Lotevali smo se socialne politike, zavarovanja kmetic. Res nismo bile pri vseh teh temah uspešne, ampak ne zato, ker ne bi imele dovolj volje. Enostavno se te stvari niso hotele premakniti v smer, ker bi mi želele. Pa je prišlo do zamenjave vlade, pa prišlo do zamenjave ljudi in potem smo nekaj začeli znova in do kakih takih dobrih rezultatov, ki bi bile za kmetice dobre, nismo prišli, žal. Ampak trudili smo se pa vse to obdobje smo se zelo trudili, da bi nekako te stvari postavili na pravo mesto. Torej z neko vizijo ste si pomagali oziroma se je ta vizija skozi leta ustvarila in zdaj sledite nekako, če prav. Tako je. Tukaj pač, ko vidimo recimo aktualno kmetijsko politiko, se nekako zavedamo, da so to sicer področja, ki jih morajo drugi bolj peljati kot mi, ampak smo zraven zato, da lahko tudi vemo, kje smo, kaj tudi dajemo pripombe, tudi dajemo, bom rekla, se strinjamo z drugimi našimi stanovskimi kolegi ali pa tudi ne in nekako poskušamo najti te rešitve. Je pa res, da je vloga Zveze kmetic zelo pomembna za to, kar sem rekla, vzdrževanje kmečkega prebivalstva na podeželju. Jaz mislim, da so kmečke ženske
postorile zelo veliko in podeželje je tudi zaradi naše vloge takšno, kot je. Jaz sem videla marsikje po svetu podeželje in ko sem ga primerjala z našim podeželjem, sem rekla, lepo je povsod, ampak doma je pa res najlepše. Najlepše. Gospa Nežika, kje se vam zdi kmečka ženska danes največkrat ostane spregledana? Ja, največkrat ostane spregledana glih, bom rekla, če je doma. Ker pač ne more svojega pokazati, partner, mož, recimo, ali gre v službo, ali je tudi doma, ampak ona je tista, ki ima glavno, ki podpira 3 stebre oziroma tudi 4. največkrat, ki mora skrbeti in za kmetijo, za družino, za otroke. Potem pa pač, zdaj je čisto odvisno, ne, danes, ravno tako, kot je prej Irena rekla, zaradi povezovanja in tega so te ženske mogoče malenkost bolj napredne, gredo v družbo, ker včasih vemo, da niso šle, ni bilo tako, vse so bile povezovanja ob žetvah, ob teh stvarih, ki so se malo družile, ampak niso videle sveta, niso šle ven, da bi lahko zvedla o svojih pravicah, vedela, kaj se dogaja, ne. In v tem primeru so bile, bom rekla, zapostavljene. Danes je to malo drugače, ne. Danes so osveščene, v društvih recimo so razna tečaji, organizirano in potem so pač obveščene o teh stvarih. Kot razumem, ste v bistvu tudi vi kot zveza veliko pripomogli k temu, ne, da so v bistvu Definitivno. kmečke ženske danes na popolnoma drugem nivoju, mislim, imajo čisto drug položaj, kot so ga imele pred leti, ne, saj to ste vi, gospa Irena, povedala. Povejte mi še eno stvar. Se kmetice lahko danes sploh ustavijo, razmišljajo o sebi, ali so vedno na zadnjem mestu za kmetijo, za družino, za otroki? Danes se lahko malenkost ustavi, bom rekla, in poskrbi tudi zase, ravno s temi druženji. Drugače pa ja, včasih tega ni bilo, ne, včasih res je bila se doma. Tako da lahko se za trenutek ustavi, seveda tudi odvisno, če hoče, ampak ima možnost, ja. Ima možnost. Ja. Lepo slišati. Gospa Irena, kaj vas pri njihovem socialnem položaju danes najbolj skrbi? Ja, poglejte, jaz vidim, da je poklic kmeta, kmetice danes še vedno necenjen poklic, ne bodi ga treba. In iz tega izhaja vse tiste negativne stvari, so pač na kmetijah, ne. Potrošniki se ne zavedajo, da morda pride čas, ko bodo le slovenski kmetje za njih pridelovali hrano in jaz sem prepričana, da pridelujemo v Sloveniji dobro hrano. Je pa res, da imamo majhne kmetije, pretežno majhne kmetije in res je, da se vsak dan zapre toliko in toliko kmetij, ker za naše podeželje prav gotovo ni dobro. Da se zaprejo te kmetije pomeni to, da starejši ljudje odhajajo, ne zmorejo več. Pri mladih pa verjetno ni zadostne želje, ker pač so pogoji taki, kakršni so. In mladi danes razmišljajo nekoliko drugače. V preteklosti so kmetje s svojo trmo, voljo bili predani zemlji, pa niso nekako gledali, kaj je nad črto pa pod črto. So delali s tem, da pač so obdržali svoje kmetije, da so gradili na kmetijah, delali so majhne korake, včasih je bilo kakšen nakup manjšega stroja že velik podvig. Za te kmetije danes je politika oziroma usmeritev drugačna. Danes mora biti vse na veliko, takoj, ampak te stvari ne prinesejo potem tisto, kar moraš ti pokrivati. In za mlade je to recimo nezanimivo, ker ko ti moraš narediti velik vložek in potem ne zmoreš to. V kmetijstvu je podjetje na zunaj in enkrat imamo sušo, enkrat pozebo. Ti pa, če imaš kredite, moraš vsakič plačevati kredite, ne glede na to,
ali te je slučajno kakšen vihar spraval v pridelek in to so težke stvari in verjetno se tudi zaradi tega mladi ne odločajo, ker obvladovati velike kmetije, pa če to samo eden na kmetiji, je umetnost. In tudi taka kmetija potem nekako nima ravno dobre prihodnosti, ker ti na kmetiji moraš imeti ljudi, ki delajo. Res je zdaj strojnega obdelovanja veliko več, ampak kljub temu je potrebna ekipa. Se zgodi, da tisti strojnik nekaj zvoli, nekdo mora vskočiti. In to v službah je to pač drugače rešeno, na kmetiji, pa če je to družinska kmetija, je pa to problem. In to je tisto, kar mlade ne privabi in mene tukaj skrbi, ker se mlade ne odločajo za ta poklic. Jaz poznam veliko mladih, ki živijo na kmetiji, ne? Ampak to je živeti ali delati na kmetiji, ali pa sam živeti, je to zelo velika razlika. Verjamem, da sistem reši tudi socialne pravice, vendar pa to za podeželje, za kmetije pa to ni dobro, ne? Ker zelo bi bilo lepo, če bi lahko take mlade se zaposlile na kmetiji oziroma delali na kmetiji in da bi si lahko plačevale vse prispevke, s katerimi bi si omogočile neka varno starost. In prav bi bilo, ampak to so po moje kar bolj ali manj sanje, ker da morata dva plačevati na kmetiji, pa taki recimo manjši kmetiji, je to velik strošek in ne verjamem, da bo kdo zmogel. In običajno po takih odločitvah odpadejo ženske strana, ne? Ker kljub temu, da če se nič ne zgodi, je to čisto v redu, a ne, sam, ko se pa kaj zgodi, je pa lahko problem. Problem je tudi zaradi porodniških in tako naprej, ne? To so vse stvari, ki so povezane in jaz vem, da kmetje so v preteklosti želeli sami pridelati in od tega živeti. Niso bili navajeni nekih socialnih transferjev in tako naprej. In mene osebno žalosti, da je danes poskrbljeno zelo dobro za ljudi, ki nikoli ne primejo za delo, za kmetice, ki pa v bistvu delajo in težko dokazujejo to delo, pa je nekoliko drugačen položaj. In jaz še vedno mislim, da bi mogli to na nek način ovrednotiti. Boste vi, gospa Nežika, ali pustiva Ireni to vprašanje naslednje, ki se navezuje na tole. Zakaj se po vašem mnenju teh problemov oziroma teh problematik ne rešuje? Zakaj se jih pušča nerešene? Ja, verjetno ravno zaradi tega, ker ni posluha za te ženske. Ja. Ker pač same niso bile zmožne oziroma partner ni bil zmožen plačevati, če so bili odvisni samo od svojih predelkov, od svojega kmetijstva, ne. In kot je že Irena rekla, te ženske so bile vedno zapostavljene. Nobeden ni pomislil tudi, ne, da bi poskrbel za zdravstveno zavarovanje, da bi plačeval za njihovo pokojninsko, da bodo nekoč porabile denar, ne. In problem je samo v tem, ker niso slišane, ne. Ker jim tudi nobeden, bom rekla, tudi nobeden ni razložil prej tega, ne. Danes mogoče je majčkeno lažje, ker vedo in si na katere plačajo, ampak za tiste prej nazaj, ki so pa danes, ne vem, 70 let stare nekje, pa nobeden ne poskrbi. In potem je še večja težava, ne vem, na primer pri izgubi partnerja, ne, in so popolnoma odvisne od otrok, ne. In tle pa spet nastane velik problem, ali bodo ti otroci poskrbeli ali ne bodo, ne. In resnično je. V enem intervjuju, gospa Irena, ste omenila na TV Slovenija v oddaji Ljudje in zemlja, ste omenila, da samo 4% slovenskih kmetic plačuje za pokojnino. Je to star podatek, se je kaj spremenilo od takrat. Zdaj, to ste sicer omenili tam v intervjuju, potem ste pa v nadaljevanju v pogovoru z mano in z Damjanom
kolegom ste povedali, da pa so tudi, bom rekel, slovenski kmetje precej ponosni oziroma ne bojo prosili za nekaj, kar jim ne pripada. Torej, ne bojo prosili za socialne transferje. To drži? Ja, jaz bi rekla, da to kar drži. Slovenski kmet je nekako ni nikoli iskal teh, bom rekla, zdaj se imenuje socialni transferji, prej se je verjetno kakšna drugačna pomoč obiskovala. Ampak slovenski kmet je bil nekako zaveden, da mora na svoji kmetiji preskrbeti družino. In ni prosil pomoči. Jaz, ko sem odraščala na kmetiji, sicer moj oče je bil zaposlen, ampak mi nismo nikoli zaprosili za kakršnokoli pomoč, pa čeprav nam je šlo včasih kar zelo za nohte, če tako rečem. In mislim, da ja, se sliši, ampak te transferji so taki, pa oni, pa tretji. Hkrati so zelo hitro povedali tudi, da če imaš kmetijo, je potem kmetija ogrožena, ono, tretje. In veste, ljudje, ki so vezani na kmetijo, ti ljudje si enostavno ne morejo privoščiti, da kmetije nima več, ker to je za njih, da ne rečem kaj, konec. Razumem. Ker zemlja je tista, ki drži gor in je pa tudi stvar to, da nas je malo, kmetov je malo, malo in če še računamo na to, da smo bili potrpežljivi, pa tihi in zato se te stvari ne premaknejo. Je pa res, da težko, že če zvemo za informacije, se težko odločijo. Jaz na terenu, ko se pogovarjam, vidim en odpor do tega, zato ker, veste, če ti celo življenje delaš. Sicer, to sem že omenila, delo ni cenjeno, ampak če bi to znali oceniti, koliko kmetica doma na kmetiji dela, to je poklic in to je tisto, kar dela in zakaj bi moral za to prositi socialno pomoč, če si ti celo življenje delal. Ja. In verjetno, če bi ta poklic lahko ocenil, bi tudi plačo dobila ženska in od tistega ne verjamem, da bi se kera zoperstavila, da ne bi plačala tudi prispevka. Sam problem je, ker kmetijstvo, mislim, kmet ni poklic, kmetica, ni poklic, ni priznan poklic, no bom rekla. Čeprav ga pa te ženske upravljajo. Jaz verjamem, da imajo tudi gospodinjska dela, ampak to bi mogli ločiti. Tukaj je na kmetiji delala, tukaj pa za gospodinjstvo, tako kot morajo vsaka druga poskrbeti. In včasih ni bilo treba otroka dati v vrtec, se itak bo to doma poskrbljeno. Ampak varstvo otrok na kmetiji je težko. Tam so stroji, so nevarnosti, so jame, so tako naprej. In zato je to kar težko. In tukaj to so prepreke, ki sigurno niso dobre. Bi bil po vašem ta problem rešljiv v primeru, da bi obstajala možnost, da slovenske kmetice in njihovi partnerji sami poskrbijo za pokojnine, tako da prevzamejo odgovornost v svoje roke in se ne zanašajo na milost države ali uboga ime potomcev, ter tako razbremenijo sebe skrbi glede varne in mirne starosti? Ja, bi bilo rešljivo, če bi bili naši izdelki cenjeni, če bi bilo naše delo priznano in bi od tega lahko plačevali. Danes pa par velikih kmetij je velikih kmetij in tam je stanje drugačno. Ampak na teh malih kmetijah, ki so, pa ne bom rekla, so samooskrbne, se pridelujejo tudi za druge. Samo ne moreš konkurirati, mislim, to so vrtički. Če gledamo v primerjavi z Evropo, imamo mi, s Poljsko imamo mi vrtičke, ta velike kmetije so vrtički. Mi smo bile v Angliji, ta mala kmetija je bila 800 hektarov. Tukaj v Sloveniji, ne vem, če so dve malo tam blizu, 3. Ja, res je. In to je tisti problem, ker tak mali ne more konkurirati. Res pa je, da ohranja kulturno dediščino, ohranja zemljo, ohranja izgled podeželja, komunalo na podeželju,
to pozabljamo, a ne? Ohranjamo jezik in vedno je bil kmet tisti, ki je lahko te stvari ohranil za naprej, ne. Sam podeželje se žal prazni in to bi moralo zdajšnjo vlado skrbeti in tudi tiste vlade, ki bodo prihajale, bi jih mogli zelo zaskrbeti. To je neka gašenje nečesa in ko se bo to zrušilo, ne bomo imeli več podeželja. Na podeželju bomo gradili, na podeželju bojo rastli pleveli, mogoče kakšno pametno drevo in podeželja ne bo. In od kje bomo dobili Slovenci hrane, bi se morali vsi vprašati. Gospa Nežika, kako težko je kmetici, ki nima penzije, pokojnine? Potomci vedno dobro poskrbijo zanjo? No, to, ko sem že prej omenila, težko, zelo težko je za te ženske, za te kmetice, ker potomci vedno ne poskrbijo za njo, ne. Največji problem je v tem, kot sem že omenila, če ni več partnerja, ostane sama, ne vem, otroci prevzamejo kmetijo, potem, kaj se s to kmetijo dogaja, je čisto odvisno, ne. Ali zdaj bodo delali naprej ali ne bodo delali, ampak ona nekje tako ostane, ne. Nima dohodkov, da bi nekdo za njo poskrbel in resnično, če tukaj ni pomoči, je sama, popolnoma sama in je obubožana, čist spregledana in ne. Na tem področju bi mogli res nekaj narediti, no. Poznate kakšno zgodbo, resnično? Kakšen primer? Zgodb je veliko, ne. Ja, te ženske se tudi zelo težko odprejo, ne. Ne izveš, ne, ker na zunaj je lahko čisto vse lepo, nas znotraj pa, saj veste. Ja, ker marsikdo pa, marsikatera skriva, ne upa povedati. Zdaj bi pa prosil še Damjana, da nam predstavi možnost strateškega varčevanja v plemenitih kovinah in na kakšen način bi lahko kmetica skozi plemenite kovine zgradila svojo pokojnino ali celo dodatno pokojnino, pač če je zaposlena in dela dva dela hkrati, ne, kot smo slišali ravnokar. Damjan, kakšne rešitve predlagaš kot strateg za plemenite kovine? Jaz bi začel s staro modrostjo, ki so jo govorile že naše babice, ki pravijo, da je potrebno imeti zlato rezervo. Ne v bistvu zaradi razkošja, ampak zaradi miru in pa varnosti na kmetiji v družini. One so točno vedele, da ni vsako leto enako rodovitno in da je treba na slaba leta misliti tudi pri dobrih letinah. Najbrž kot odgovorne kmetice tudi vi danes tako razmišljate. In zlato je bilo vedno nekaj, kar je ohranilo vrednost skozi leta. Ko danes govorimo o pokojnini kmečke ženske, govorimo o zelo, zelo resnem vprašanju, kako si zagotoviti dostojno starost. Veliko ljudi misli, da je v bistvu dovolj, da denar zgolj varčujemo, a denar skozi čas izgublja svojo vrednost. Če bi danes hoteli imeti recimo v pokoju približno 700 evrov mesečne pokojnine, bi morali s klasičnim varčevanjem ali na banki ali v nogavici, kakor se včasih rečemo, vsak mesec dati na stran 1350 evrov in to 40 let. To se meni zdi popolnoma nemogoče in prepričan sem, da se tudi vi strinjate s tem. Z zlatom je zgodba popolnoma drugačna. Zlato ne temelji na obljubah, ampak na vrednosti, ki mu jo ljudje priznavajo že tisoče let. Če bi enako pokojnino 700 evrov gradili s starodavnim načinom varčevanja v zlatu, bi danes zadostovalo približno 80 evrov na mesec. 40 let, koliko smo rekli. To je znesek v bistvu, ki je nekako realen in najbrž dosegljiv. Strategija je zelo preprosta. Gre za redno mesečno nalaganje, kupuje se zgolj fizično zlato, ki je v vaši lasti in to je vaša varnost v starosti
ne za vsakdanjo uporabo. Zlato je shramba vrednosti. Če primerjamo, tako kot shranimo seme v jeseni za naslednje leto, tako shranjujemo zlato za leta, ko ne bomo oziroma ne boste več delovne aktivne in ga boste potrebovali. Gospa Jožica, kaj bi se moralo spremeniti, da bi se mladi bolj odločali za delo na kmetiji? Ja, jaz mislim, da v prvi vrsti bi se mogel že odnos do kmeta, do dela na kmetiji spremeniti. Ker včasih že otroci iz kmetije dobijo kar neki negativni prizvok že v osnovni šoli. Ne vem, če se spomnim zdajle, ko mi je vnuk prišel domov, pa je rekel: babi, ti si največji onesnaževalec zemlje. Jaz sem rekla: ja, kako to misliš? Ja, učiteljica je rekla, da ste kmeti največji onesnaževalci, ne. Imamo ekološko kmetijo in mislim, da pridelujemo v skladu z naravo in z vsem in komi, da jim pol dopoveš, da to ni res. In se mi zdi, da dobi en tak negativni prizvok. Druga stvar pa je, mladi si danes zračunajo, kaj se jim splača. Ali se jim splača delati, ali se jim ne splača. To gre skozi. To ni samo ljubezen do zemlje, ampak mora iti finančno skozi, da lahko preživi na kmetiji, no. In v tem smislu mislim, da bi se moglo stvari popraviti. Če se vrnem na tisto prvi del, v bistvu pravite, da nekako se širijo dezinformacije in teorije o kravjih prcih, ki v bistvu bojo spremenili ozračje. Se strinjate s tem? Ja, s tem se strinjam, ker s to zeleno, kako že rečejo, no? Agendo so se spravili kar fejst na kmeta, ne. S tem, da ko kmet prideluje pa hrana za vse, ne za sebe, ne. In tudi, če je kaj, vse po drugi strani pa tudi je tudi prispeva k dovolj dobremu zraku, ne, ker s svojim gospodarjenjem, če je pravo. Bomo v prihodnosti lačni? Bo Slovenec imel kaj za pod zob v prihodnosti? Jaz upam, da ne, no, glede na to, da moji vnuki pa otroci ne bojo nekdaj lačni. Ampak, če se odnos do kmetijstva in teh stvari v Sloveniji ne bo spremenil oziroma cela Evropa nekam drvi v neznano. Upam, da se odnos do kmetijstva in teh stvari spremeni v pozitivno kmeta in predelovanja hrane, da res ne bomo šli v neko, da bomo samooskrbni, vsaj v večini, da bomo lahko, tudi če se kaj v svetu dogodi ali bilo kaj, da imamo mi doma hrano za preživetje. Pa se vam zdi, da recimo osveščanje na ravni prav izobraževanja, že tega zgodnjega izobraževanja v vrtcih in v šolah, da neke iniciative so se pojavile, vem, na lokalnih ravneh, torej v nekaterih šolah imajo dodatni pouk iz vrtnarstva. Se vam zdi, da to gre v pravo smer? To bi šlo v pravo smer, ja, ker tudi v šolah, ja, da se tudi opažam, da se naredi kakšna visoka gredica, pa da otroci, da se spoznajo z delom, kako rastlina rasti, kako se pridela hrana. To bi pa bilo potrebno, ja, da se že v osnovi seznanijo s kmetijstvom oziroma predelavo hrane. Kako v bistvu hrana zraste in kaj lahko iz nje potem, kaj lahko iz nje naredimo, ne? Recimo, da otroci da imajo stik, kaj to pomeni posijati, ko nekaj zraste in potem v bistvu tudi tisto pojemo, ne? Ja, tako. Gospa Irena, letos ste kot Zveza kmetic Slovenije obeležili, torej lani, se opravičujem, obeležili leta 2025, torej obeležili 30. obletnico. Povejte nam več o tem. Povejte nam tudi več o zvezi. Nekaj sva uvodoma povedala, nekaj o tem, zdaj pa povejte še majčkeno več. Ja, hvala. 30-letnico smo lansko leto praznovali. V teh 30 letih so se zgodile marsikatere stvari. Na tej poti smo spoznali tudi marsikatere ljudi. Z enimi smo lepo sodelovali, eni so nam pomagali, eni so nam manj pomagali. Skratka, skupaj smo nekako gradili to našo 30-letno delovanje. Jaz bom rekla, da so
včasih dogodki taki drobni, ampak ko pa to razmišljaš, so pa zelo pomembni. Ena od teh je zelo pomembna ohranjanje oziroma ne samo ohranjanje, prenašanje kulturne dediščine. To jaz velikokrat povem, ker z naše strani razstave in tekmovanja na kulinaričnem področju ni neko zaslužkarsko delo, ampak je to prenos znanja. In jaz sem vesela, da smo v teh letih kar že na nekaterih mestih uspele, da se tem našim aktivnostim pridružujejo, pa bom rekla, vrtci in šole in potem tudi mlajši, pa niso člani naši, ampak mladina. Podmladek, ja, tako da smo to vesele, kajti s tem se bo ta zadeva ohranila. Prav tako je pri ohranjanju kulturne, bom rekla, pesmi slovenske narodne. Žal, ko opažamo skupine, so vse bolj starejše in jaz sem zelo vesela, kadar se kakšna skupina pojavi, da poje sicer ljudske pesmi, da so tam vključeni tudi mladi. Tako da to je tudi eno tako področje. V tem 30. letu delovanja smo navezali tudi stike s tujino. Bile smo v kontaktu z Anglijo, imeli smo možnost si ogledati Anglijo in imeli smo možnost gostiti kolegice iz Anglije. Mislim, da je bila to kar dobra izkušnja. Potem v preteklosti, na začetku so tudi imeli en projekt mislim, da z Romunijo. Potem, bom rekla, zelo smo ponosne tudi na to, da sodelujemo z našimi južnimi republikami oziroma z našimi Smo zopet povezani, ne? Sodelujemo. In ponosne smo, da smo uspele pomagati, da so nas našli in sodelovali pri organizaciji Saveza kmetic Srbije. Tudi kmetic so vzeli iz našega imena, ker se jim je zelo lepo zdelo. In moram reči, da na tem področju gradimo, si pomagamo, kakšne stvari mi od njih najdemo, nekatere stvari najdejo one pri nas in zveza nekako se čuti, da je treba pomagati ženskam, ne glede na to, na veroizpoved, na stan, na republiko recimo in določene stvari, ki smo jih z našo zveza pa položaj žensk v Srbiji primerjale. Mislim, da morajo še kar veliko korakov narediti, ker tam so še druge ovire in malo večja država je tudi tako, ampak bile so pa zasnovane, so bile po našem vzoru. Prav tako sem ponosna tudi na prispevek v FAO, kjer je bila naša Zveza kmetic Slovenija priznana kot dobra praksa na tak način delovanja, ki smo ga predstavljali, kajti resnično pokrivamo ženske od tega, da so matere, da so gospodinje, da so snovalke politike, da so vzdrževalke našega podeželja. Tako da to je taka kompleksna vloga. Res se komu zdi, da zveza nič ne dela, ampak ti so, verjemite mi, v zmoti, ker delamo po majhnih korakih, po majhnih zmožnosti, ker smo tudi na nek način finančno omejene. Rade bi še marsikaj postorile, ampak včasih ne veš, a sploh lahko boš kaj postoril ali ne boš postoril. Smo nevladna organizacija in nekako malo se sofinanciramo z Ministrstva za kmetijstvo. To so res za tako organizacijo, po mojem mnenju, majhni denarji. Sodelujemo tudi v projektu, zdaj imamo enega evropskega, ko smo kot partnerji, tako da poskušamo tudi na drugih področjih. Res je, da smo želeli sodelovati malo bolj z Ministrstvom za socialo, pa to dolgo ime, ki ga imajo, ampak tam smo bile zavrnjene, ker pač nimamo dovolj lastnih sredstev in potem se zadeva konča. Tako da to so res taki pomembni dogodki in mislim, da
vsa ta naša srečanja, kot je, moram reči, izbor kmetice leta, se mi zdi zelo pomembno, zato ker takrat opozorimo na naš, pa lahko rečem, tudi še zapostavljen stan. Vsaj takrat v mesecu oktobru se ob svetovnem dnevu kmetic malo več pozornosti tudi preko medijev posveča. Skratka, naredimo pa tudi kakšne take državne ženske kmečke igre, kjer se pomirimo v malo smešnih igrah oziroma prilagodimo te igre našemu proračunu, če tako lahko rečem. Ampak takrat se imamo vsi tisti, ki pripravljamo, pa tisti, ki gledajo in tisti, ki tekmujejo, kar prijetno. Tako da malo nekako združujemo prijetno s koristimo, imamo različna tudi predavanja, organiziramo zimovanje za naše članice. Moram reči, da zadnje čase je to kar povpraševanje, ker nekako te starejši, če najdemo kakšno ugodno ponudbo, ti starejši nekako prej niso mogli s kmetij, ker so zdaj so nekje že mladi prevzeli ali pa so se kmetije spremenile v kaj drugega, tako da si zdaj to vzamejo malo čas za druženje in malo za sprostitev in na teh zadevah tudi vedno naredimo kakšno srečanje, kakšno predavanje. Želimo si tega še več, ampak potem zmanjka časa, ne, ker teh aktivnosti je veliko in če hočeš vse to pokriti, je pač to tako. Moram reči, da smo veselo prepevali tudi na Poljskem in smo predstavili našo pesem, združena skupina pevk, ker je bil tak poseben izziv in posebno doživetje za te udeleženke. In teh takih drobnih aktivnosti je res veliko, ki takrat, ko so aktualne, potem se zaprejo, gremo na druge nove, se ves čas dogaja. Mogoče bi morale še kakšne aktivnosti morebiti še malo več posvetiti na tem socialnem položaju, ampak tudi tukaj imamo aktivnosti, to sem že naprej povedala, da je bilo to, koraki so pa težki in mogoče upajmo, da bo v prihodnosti tudi to področje malo bolj obiskano. Tudi jaz in Damjan sva bila udeležena na lansko leto na 30. obletnici Zveze kmetic Slovenije in na podelitvi nagrade Kmetici leta. Damjan Mestinšek pa je ob priložnosti podaril nagrajenki en srebrnik kot prvi, ki je pač prijela to vrstno nagrado. Zdaj pa vprašanje za obe. Najprej vi, gospa Irena, pa tudi vam, Jožica, gre to vprašanje. Vizija Slovenije, vizija podeželja, slovenskega podeželja v prihodnosti. Povejte mi. Če mene sprašujete za mojo osebno vizijo, jaz si želim, da bi kmetije ostajale, družinske kmetije, da bi prehajale iz roda v rod, tako kot so časi, da se ne bi zapirala vrata kmetijam. In želim si, da bi pri tej viziji sodelovala tudi, bom rekla, vsi tisti, ki bi morali prisluhniti našim željam, in da skupaj ustvarimo primerno okolje za mlade in da pri tem poskrbimo tudi za starejše. Ne smemo teh dveh komponent, recimo, da samo poskrbimo za mlade, pozabimo za starejše ali pa obratno. Jaz mislim, da je tukaj zelo pomembno, da kmetije ostanejo družinske kmetije, prehajajo iz roda v rod in da se pri tem poskrbi za obe strani. Gospa Jožica. Ja, jaz se v bistvu pridržujem gospe Ireni. Jaz tudi mislim, da prihodnost na podeželju, vsaj v teh hribovskih predelih, je družinska kmetija, ker na tak način bo ostali ljudje na podeželju. Druga pa je, da moramo narediti tudi za mlade pogoje, da bojo z veseljem ostali na kmetiji in pa seveda poskrbeti za starejše, da se nekako skupaj živijo na tej kmetiji. Verjamem, da bo slovensko podeželje preživelo, da se bodo spremembe zgodile in čeprav nas na trenutke zanese in vidimo le temne strani življenja, verjamem v svetlo
prihodnost. Ja, upajmo. Hvala za pozornost, hvala vam, da ste se udeležili današnjega pogovora. Lep pozdrav. Hvala vam. Ja, hvala.